Občina Vransko je tudi letos na predvečer Prešernovega dne pripravila osrednjo proslavo ob slovenskem kulturnem prazniku. V tamkajšnjem kulturnem domu so pripravili bogat kulturni program, ki so ga sooblikovali učenke in učenci osnovne šole Vransko Tabor ter glasbene šole Risto Savin Žalec skupaj z mentori. V programu pa so nastopili tudi člani domačega kulturnega društva in literarnega društva Livra. Slavnostni govornik je bil domačin in poslanec v državnem zboru Aleksander Reberšek. Predstavil je svoj pogled na prihodnost slovenske kulture v luči aktualnih razmer in poudaril, da kulturo ustvarjamo v vsakdanjem življenju s spoštovanjem drug do drugega. Marljivost, poštenost, solidarnost in pomoč drugim, to, da si mož besede, ustvarjalnost, slovenski jezik in lepa pesem, to so zagotovo povezovalne vrednote, na katerih bomo še naprej gradili naše slovenstvo. Slovenci smo uspešen narod. Imamo bogato kulturno dediščino, ki ne zaostaja za dediščino drugih držav. France Prešern je bil eden izmed velikanov slovenskega naroda, ki je dokazal, da se v slovenščini da napisati visoko, najzahtevnejšo književnost. Slovencem in drugim je pokazal lepoto slovenskega jezika. Ob koncu govora je še povedal, da je prav, da ob državnih praznikih zaplapolajo slovenske zastave na naših domovih, saj s tem pokažemo ljubezen do domovine in naših prednikov, ki so nam omogočili, da danes živimo v samostojni in svobodni državi. Skozi celotno prireditev so obiskovalci prisluhnili slovenskim pesmim in si ogledali zanimivo in nekoliko modernejšo različico Prešernovega povodnega moža v izvedbi tamkajšnjih osnovnošolcev.